Čas je za kamišibai. Kamišibai prihaja iz Japonske. Kami pomeni papir, šibai pa gledališče. Tako da kamišibaju lahko rečemo tudi papirnato gledališče. In v temle lesenem odru, ki mu rečemo butai, imam za vas pripravljeno slovensko ljudsko zgodbo Edko Mužetko. Živela je stara mati kokošati, ki ni imela niti moža in niti otrok. Hodila je in hodila naprej in naprej, dokler ni prišla do velike hruške. Na tej hruški je bilo vse polno hrušk. Med njimi pa majhen fantič, ki jih je jedel. Hruške je jedel zato, ker ni imel ne mame, ne očeta, da bi skrbela zanj. Ravno prav, si je mislila stara mati kokošati. Ta bo moj. Kako ti je ime? Edko Mužetko. Dobro, Edko. A mi daš eno hruško? No, daj, Edko, daj mi eno hruško. Res je. Utrgal je hruško, jo vrgal na tla, nalašč je pustila, da je padla, potem pa je rekla: Edko Mužetko, poglej, stara sem in hrbet me boli. Daj, poberi mi to hruško. Hruško je že lahko poberem, si je mislil Edko. Zlezel je z drevesa, jo pobral. Takrat pa je stara mati kokošati od nekod povlekla žakelj in ga ujela. Vlekla ga je do svojega doma in bila vsa srečna, kajti prej je živela sama. Zdaj pa bo pri hiši imela še Edka Mužetka. Doma ga je stresla iz vreče, dala mu je jesti in piti in potem je lepo skrbela zanj. Edko se je kmalu privadil na njo. Rad jo je imel in jo je na besede ubogal. In tako je Edko Mužetko dobil svoj dom. Lepega dne pa je stara mati kokošati zbolela. Ni se mogla dvigniti z postelje, zato je poklicala Edka in mu naročila: Daj, Edko, skuhaj mi malo mineštre. Kako naj jo skuham, če je nisem še nikoli? Rekla mu je, naj gre na vrt in naj pobere vsakega pomalo. In na peteršilček naj nikar ne pozabi. Edko je na vrtu nabral, kar mu je rekla. Vse je stresel v lonec, potem pa se je spomnil, da je pozabil na peteršilček. Imela pa je stara mati kokošati doma tudi psa, ki ga je klicala Peteršil. In Edko je mislil ravno nam. Stekel je pred hišo, prijel je psa in ga vlekel. Skoraj celega je že stlačil lonec, a pa se ni dal. Mati kokošati, pes noče v lonec, prevelik je, je jokal. Stara mati kokošati pa vstane in reši ubogega psa. Edko pa skuha zdravilno mineštro s peteršiljem iz vrta vred. In so bili srečni vsi trije. Mati in Edko, da bosta psa še zmeraj imela, in pes, da je ostal živ.